Vse klapa. Vse klapa. Vse kamere. Klapa. Ja. Dobar dan, dobro jutro, dober večer. Lep pozdrav vsem, ko nas pa spremljate. Z mano je komik, igralec, pisatelj, pisec. Ni da ni umetnik, ponovim tudi še ovače. Spet z nami v dobri družbi Aleš Novak. Živo. Čau, lep pozdrav. Živo. Kak si? Vredi, vredi, vredi. Kak si ti? Stari, mene ful zanima, redko se vidimo, si ful zaposlen človek, ampak kadar se je zmer fajn. Trenutno, stari, si te pa videl v reklami sta Duolingo, se učim francusk, ne? Ja. Neuspešno čist. Neuspešno. Pa je, vredno drugače od Duolingo, ko to Duolingo sem študiral probat. Ja, ja, ja. Veš, ko imam ga romanskega jezika, ne znam, potem se pa francuščine lotil. Aha, pa kaj to ti da neke lekcije vsak dan, moraš malo... Isto, ja, tako. Pa te spominja. Ful je gamified, ful. A veš, za vsak pravilen odgovor ljubiš, pa bam, pravilen zvok, ne? A, okej. Tako da te je vseka, ja. Mislim, da ga trajbam 580 dni trenutno. Aha, že? Ja, ja, ja. The best. Ja. E, dajmo pol francoščini to narediti. Bonjour, Sava. Ne rečeš Sava sam nazaj. To Sava. Sava. To je to, stari. Oni sa Sava. Ne, jaz nimam pojma francoščini. To mi je en težjih jezikov. Ko jih poslušam, se mi zdi tak ful težko. To pa švedsko. Si to načinaš, mađari, stari. A pa tist, mađari. Pa. Ja, pa sem mađarsko, pa švedsko, pa je, da je neka... Aha, ta, ugrofinska skola skupina. Ne vem, ampak nekje, tak mi je zelo nekaj preletelo. Sve veš, neki ti preleti, pa rečeš... To je komik, to je komik. To je bistvo show biznesa. Nekaj ja. Se spomniš, pa poveš. Stari, ful zga shujšu, odkar sva, poletstva se videla, ne? Pa, ni tako hudo. Ja, je kar stari, par kil zdal. Za štarti Slovenija, stari, reklamo sem videl na Duolingo, tako sva prišla do sebi, ja. A ja, tam ne se prekazala. Vmes so reklame, ja, valjda. Aha, za Slovenija, okay. Ne, pa moraš pa reklame gledati kdaj. Ja, se. Stari, fuck, kira reklama, a? Ja, dober, se kar promocija letos potrudila. Ne? Prejšnja leta je bilo tak, da so sam skupno nametali neke posnetke iz Udajven, pa neka taka generična reklama. Leto so pa hoteli prav posebej reklamo. Ja, jaz sem jo spisal, VCAM, tati produkcija, ki dela Štarte Slovenija, se je spolnil, kako bo to vizualno vse skup zgledalo, pač s tem vrtenjem kamere, pa z spreminjenem baru vzadi, pa to. In je spadlo ful dobro, ja. Mislim, jaz, meni se zdi tudi ok. Ful hudo je stari, a to je green screen delen? Ne. To smo v tem, kak bi rekel, tem prostoru, ki je tudi na nek način studio daje in tam smo potem posneli še promocijo, se nam zdelo, mislim, itak se povezuje potem, ne? No, letos, ja, ja, fajn, fajn. Že plac je tak, ko je tak ful prostorn, pa potem tisti stebri, pa to pa zgleda tak, res, neka globina, tak, cool, ja. Ja. Deva malo povedati, ti na zadnjih sva se menila, snem, že 5 let to, ali 25 let vodo, kjero leto je zdaj to tvoje? Sedma sezona Štartaj Slovenija je. Star, ja. Ena je bila koronska, bila taka bolj online, ampak ostalo pa, ja, TV. In imaš kakaj lep produkt za izpostaviti, ne vseh naštet, ker vem, da jih je celega fuka, ne? Letos? Ja. Mislim, ne, to ne bi bilo zdaj, veš, da nekaj izpostavljam. Ja, ne, tako, veš, kakor je bil knap, zato ker Rene, ne, je Zagorjan, ne, pa se poznamo, ne. Ja, sem zdaj pa ni več knap, ali ja, je? Ja, veš, da ga ni več. Zdaj, da moraš to. Kam je za jadro, mojster? Ko povem, on je tak podjetni človek, tako da grem stav doma, kaj spet v pac. Kaj drugega, ja. Ne, dobri podrukti so. Mislim, prva odaja, ko je bila že za nami, se ne vem, kdaj bo to ven prišlo, ampak je pizza. Ki je pač zamrznjena pizza, na prvi pogled zgleda zelo, pač, ja, pizza, ne, ampak je ful dobra, taka res ta napolitanska, pečena že na 80%, pa sam zamrznjena, pa sam dokrajčiš in je za zamrznjene pizza res kvalitetna, recimo, to, kar je že bilo, ne, ostalo so pa izdelki, ko so na policah. Ena gobica se mi zdi recimo tudi kar ful dobra za pomivanje posode, ko je iz lufe, to je pač ena buča iz Egipta, menda, in sam zraste tista buča, zgleda, ko ena taka velika kumarca, odviješ in not je pač gobica za pomivanje posode. Eko bio, ni da Eko bio, ko ti to ponucaš, vržeš stran. Tako da recimo to so neki taki, mislim, še kup drugih. Vsak izdelek ima neko toto trajnostno naravnanost, veš, neki, da gre eko bio, manj plastike, to te finte, ne. In so cool, ja. Za pogledat, za probat, se veš, eni se ti prime, eni ne, ene produkte rabiš, ene ne. Zdaj težko bi rekel, da zdaj veš produkti za lase, da mi je zdaj rekel, da jih ful uporabljam, ne. Ja, ful so the best. Ljudje te poznajo pod kot gostim lasišču, se zato nosiš kape. Tako, ja, tako.
Ne, tisti, ko imajo goste lase pa nosi kape, to te bi mogel kazensko preganjati. No? Sem kaj, če imajo pa mastne, pa se jim ne da prati. Vseeno. Mastni lasi so še vseeno boljši, kot jih ni. Če pa res klobuk poletnil, jaz sem zred sonca. Dobro, to ja, to razumem, redi. Ampak tak, če pa za brez veze človek nosi pa, a ne za vanj. Daj folk dele krča. E, a te scenarije pol ti sam pripravljaš vse, ali imaš tem, kaj writer je, da ti ta kopi pripravijo? Zaštataj? Ja. Tis, kar jaz povem v odaji, načeloma, ali jaz napišem, pa potem seveda prek gre uredniku in to, ali pa vsaj malo predrugačim, tako da se sliši tako, da sem jaz to povedal. No. Ni zdaj tako, da bi sam, to je napisano, jaz preberem, ampak probam malo dodati svojega. Pa se, včasih nekdo napiše neko besedo, ko je preprosto ne moreš zgovoriti. Zvezo besed, ko, recimo en primorč starik, sem igral v enih reklamah, tudi starik napiše, ki je ono prav primorčina stari, to ne gre v moja zasavščino, pa da se ubiješ. Ne gre. Ja, ja, ja. Ne gre. Mislim, neko se naučiš, pa probaš, gre. Ampak je prav ne moraš vaditi. Tri besede, eno za drugo. Mi tega kol narečemo. Ja, če dobiš kako tak stavek, ga čas pa kar ne moraš iti prek njega. Oziroma se sliši, da se tam nekje ostaviš, veš, ko recimo, ne vem, štarci imamo, nijamo ovskih ejo, ne? Veš, ni pes, ampak je pes. Ja, ja. Ne? In potem ti nekdo reče, ne, to je pes. Ne? In potem ti tak, in prav se sliši, no, in potem je lajo, pes. Veš, ja, ja, takoj, ja, ja. Takoj se vidi, da si se malo ustavo, ne? Oziroma, moraš biti pozorn, da... ja, in se drugače imam kar dost svobode glede izgovorjave, se še vedno je to narečno obarvano, ampak določene tekste pa vseeno moraš prebrati malo bolj pravilno no, in tam se potem treba malo bolj potruditi. Vse drugače pa ni. Vredi je. Odlično, odlično. So glih pri teh besedah bila tudi vajem podcast s Taretom, a res tega ne veš, ne? Ja. Res tega ne veš, tudi rad poslušam, všeč mi kratk format. Ja. Kako imaš pa tam recimo priprav, zdaj sploh, kakor ste začela snemati? Ni priprav. Zapol, prije pa Livold pa tako, pa ja. Na, čak, kjer bi bil že nazadnje, nisi imel sploh besede? Fifi Filonka? Ja, ki je unega, ki je tale, Jože Robežniku, je mu kar dve. Ja, ja, ja. Ne, res nisem bil pripravljen. Oziroma, se dobim tiste besede, ko mi jih pošljajo, ko jih pošlje folk, ne? Ko zdaj dost dama tu tak, da poslušalci, ne? Ker oni pošiljajo, kar je super. Ampak tudi ti se nisem pripravil, pa boljš dati kjeremu drugemu. Pa tak, včasih pride, pa kar nankrat je snemanje tu. Se veš, če bi ti zdaj meni rekel, dajma se pripraviti na ta intervju, tudi ne vem, če bi zdaj midva najdla cajt. Da bi se zdaj nekaj pa popravila. Pa menila, pa strukturirala, pa scenarij, pa to ne. To pa, kdo organsk, še to dela? Organsk mora biti, ne. Pa to mora biti kratko, TikTok, veš, TikTok, fertik. A ti štekaš ta TikTok? Ne. Mislim, jaz ga tudi ne. Nimam ga, tudi ne spremljam ga veliko. Ne vem, mora biti kratko poudarno, ali ko. Sem se ga inštaliral, ker sem rekel, to se moram naučiti in je še Facebooka ne znam. To starejše gospe me učijo, mati me zanj spet nekaj naučila novega. Nimam pojma, stari. Ampak TikTok je fajn. Aha, en rešil zgremim, tako da se ga mora biti celo slišal. V glavnem, ene punce so kplešajo, ne? Uh-huh. To je kar noble. Pa ful punce je kplešajo. Niso otroci, ne? So tudi tako naših let in tudi starejše mrhe, ne? Ampak stari ne moreš tega skozi gledati, ne? Pa so komiki, ko devajo tje, a ješ heklejne pa to, da ter crowdwork, da materiale stran namečejo, eni spešle režejo, ja. Ampak to ni za TikTok, mislim, meni to ni za gledati. Si vzame zvečer cajt, pa žgeš YouTube, zalaufaš, pa gremo, ne? Ja, samo je pa malo za svoj, ne, te za svoji bistvo, ne, zato ko, veš, tudi recimo story na Instagramu, ali pa tati kratki formati. To tudi naštekam. Veš, to te tako, ko si rečeš, jaz nimam cajta, ampak malo bom pogledal. Pol pa gotoviš, da si pol ure gledal. Klipe po 15 sekund. Veš, ko si tak tisto, aha, ok, ko je zdaj tudi nekaj naredil, aha, ok, to. Aha, dajmo še to, aha, dajmo še to. In pol kar nekaj gotoviš, da bi bilo boljš, da bi en konkreten video, če že, ne, pogledal na YouTube z neko vsebino, z nekim. Ampak to se mi zdi, da je ta glavna finta teh omrežij, da te not potegne, ne, cuker so. Ja, ja. Zasvojijo te, ne? Ja, ti nimaš težav s cukrom, jaz pa sem kar ljubitelj no, bolj slanih stvari, ampak stari meso, no, pa gobe, veš, ko gob je, šok je gobe prva? Ne, nisem, ko nisem vzela nič kaj doma. Za vikend ponovaj, grem ta vikend, sem vzela neki bolan, se še mi poznal na glaso, pa boljš potem biti doma, no.
Vačem je dal 4 jurčke ali 5 jurčke za sabo. Ja. Sem si jih stari naredil lepo na pol centimetra šnitke, so popr fertih, stari. To je ja. Nekaj narbulžga. Samo toliko teh slik na Facebooku pa na Instagramu od gob, ne? Da misliš tako, da res vsak hodi v gobe, a ni, ni tak občutek? Tim pokazal sliko, stari. Zadnji so bila z Bergantem gore na Štajerskem, so šli nekaj ubirati. Ja. Zvečer na lampo je holder najdu 4 jurčke v tem. Jaz sem najdu 2 gubana bukova, ampak fuck. Se prav svet jim pokazal pol sliko. Je polna hosta bila, pambjena hodka, zgleda. Nimam pojma, ker tudi ni bilo nič kaj pohoje. No. Se to, tu okoli Ljubljane se mi zdi, da moraš imeti kar... se, imam občutek, no ne vem, nisem hodil, ampak tak imam občutek, da to zna biti kar pobrano. Ne? Veš, ko tu neka masa folka, potem tisti gubari, ko gre iz Ljubljane, se mi zdi, da tudi najbližji hoste kar, kar najdejo. Ne? Tam pri nas pa je verjetno manj tih, mislim, še več hoste, pa manj ljudi, ki nabirajo, pol posledično verjetno lažje najdeš, ne vem. Vse katastrofa, zdaj vidiš tile, ki si glih jesen, jabke so polne, polne, tam potleže leži, starim ben več tega ne obira. A kupujejo pa v štarcunah, to na veliko. Eko bio. Ja, ulke pa eko bio na, na tvojem travk zrasl, pa ni dost dober. Ne, ne, tisni. Dobro sva tole zašla. Dej, greva še malo tole snemanje telih vaših videov. Kako da ste se odločila za nadaljevanje z videom vsebinam pri staretom? A ja, ne se to je bilo skos neka ideja, jaz sem bil ne proti, ampak sem vedel, da to potegne za sabo delo. Že v štartu je bil pa podcast tak narejen, da dajmo probati to čim veš, kratek format, en gost za trikrat, tako da, da spet neka ta zadeva ne vzame ful velik cajta, ko potem se veš, nekaj, ko ti vzame ful velik cajta, pa ni neki velik denarja not, po domače rečeno, je potem težko na dolgi rok delati. Ne? Ko pol moraš neki... neki... Ne, ne, tako meta zgodba, veš, ker se zdaj pogovarjam v intervjujih, ker imam par sto na ručniku. No, se to, ne? Zastojen delam to, ne? Ja, par mislim, leža. Pa ni zastojen, ne? Se to je, se to, ko smo se že po mojem v prejšnjih videih pogovarjali, to je neka dolgoročna naložba, ne? Da ti nekaj ustvarjaš, daš na net in tam ostane. In ljudje, ne, to ne pomeni, da zdaj, če si ti dal gor, pa zdaj v enem dnevu nima takoj tisoče ogledov, to ne pomeni, da jih čez 5 let ne bo imelo. In to obstane, ne? In če delaš neko stvar, tako mi, recimo to pač nastopanje in televizija in to na dolgi rok, pol to ni vržen stran cajt, ne? Ampak vseeno v tistem momentu je pa težko narediti cajt, če imaš neke druge stvari za delati, ki so, kak bi rekel, v narekovajih bolj pomembne, ne? Ja, in tak, ampak je stare, moram reči, toliko vztrajal, da ima tudi video, pa je rekel, ne, to ni veliko več sajta, ne vzame veliko več sajta, sem rekel, ok, v redu, dajmo, in je on to bolj bil promotor, no, in je on to potem zagnal, tak da, v bistvu, gre to bolj zahvala njemu, in je, pa tudi zdaj po tanovem še mama Jureta, ko nama to montira, in mama potem manj dela, ne, več sebin, manj dela, ampak ja, je pa to mislim, se pa tudi nekaj plača, no, tak da ne bo zdaj to zgledalo, kot da je sam ja, dela. Ja. Jure, super, a veš, kako se piše? Jure Tršan Blond. A res, Blond? Ful znan YouTuber. On je doktor YouTube-a proti nam, ko ima ful subscriber, po mojem enih, ne vem, 30,000. To je lepo za Slovenijo. Ja, in se nama javo, ko smo nekaj govorili, da bi rebilo nega tega... Editorja. Ja, editorja. In da je ful spremla in da je fan, pa to smo rekli, daj, pa proba kaj zmontirati in ful dobro montira in tak da... Hvala lepo. Da bez, stari, to. Ja. Veš, to je lepo, ne? Sej, da ljubezen deliš pa to z drugimi, da dobre stvari delata. Ne. Mislim, pa, on deli. Ja, že, ampak veš, vsi skupaj delate neko res kvalitetno osebino. Jaz svojo še kar naraje poslušam preko slušalk, ker imam 15 minut do štarcune in lepo dve padeta, veš, ček. Ja, se podcast v tem primeru še vedno ostaja ista fora, se pravi podcast aplikacije pa to, ampak tu pa dodaš še video. Se to ni zdaj, da bi zdaj tisti, ki ste že bili prej poslušalci ali pa tisti, ki so že, da bi zdaj šli na YouTube, zdaj pa pejte na YouTube pa tam glejte. Lahko, ne? Ampak večina, jaz mislim, da tisti, ko poslušajo na slušalke, še vedno poslušajo na slušalke. Jaz poslušam podcaste vedno na slušalke. Tudi, če so na YouTube, zato ker, veš, greš nekam na sprehod, si v avtu, si, ne, podcaste še vedno... Otroka mirkaš.
Ja, ja, exactly, ja. Še otroci so dogocajtni, ki so mehen, pa morda pa nekaj na slušalke. Pa ne dogocajtni, ampak itak daš neko muziko oziroma nek podcast, ko se vrti recimo, pa se ti vmes z njim igraš, ne se to ni zdaj, jaz upam, da nisem zdaj zaradi tega švoh foter, ampak verjetno tudi kdo drug to dela, ne vem. Če pa ne bo, pa ljudje hitro povedali v komentarjih. Normalno grozni mamice, ki vidiš, ko trok tam vozijo vozički gor, pa trajbajo tale internet, kdih prek sva bila, ne? Ja. Vse odvisno, kam ti je, to sem poštudiral, odvisno, kam ti je otrok obrjen. Če ti zdaj nekam peleš in je on obrjen naprej v smeri in on tebe ne vidi, pol se še meni ne zdi tak noro grozno, če vmes pogledaš kak mesič ali pa... Ali pa kak račun izdaš mi gredi. Dobro, kaj taga, ja, nekaj na uspod. Se mi ne zdi še tako hudo, ne? Huje je, da ga imaš, ne vem, na kolenih, pa ti zdaj prčkaš internet, ne? Pa zdaj otrok. Mamica sem jim pele z otrokom, ne? Ja, pa brez interneta. Zelo tako, lepo. Dej pa še to malo, sva glih pri otrocih. Ko pa, kje predstava, mali otroci, veliki problemi? Ja, nova sezona, nove... To je zdaj druga vajna sezona, ali ja, že tretja? Ja, druga sezona, ja. Zdaj smo tam nekje na 80 ponovitvah. What? Čestitke, stari. To je super cifra. Ja, to je v redu, ja, super, ja. Zdaj bo počasen let, odkar smo dala to ven. Ja, glih lani novembra smo začela z nekimi predpremjerami, pa potem s premjero, tako da zdaj bo en let, pa gremo počasi proti stotki, no, ko zdaj imamo kar nekaj ponovitev naštimanih, tako da ja. Super, super. Ana, ja, se dobro. Pravo učinkovita prodaja naprej. Kako? Ana, dobro prodaja. Ja, ja, ja. Tudi neki vlastni organizaciji oziroma za nekimi organizatorji, ki so izven City Teatra, ampak ja. Super, stari, super. Z Urošem Kuzmanom, ne, to sodelujeta. Tako. Čak, Perica je tudi zraven kot režiser napisan, ali ko je že bilo? Mm-hmm. Ni neki? Ne, pri tej ne. Pri tej ne. Ne, pri tej ja, ne. Pa Slovenci pol je glih kontra, je pa Kuzman zraven. Je režiser, ja. Ja, ja, ja. Oziroma soustvarjalec. Kot pa tudi igrata še, ne? Tudi. Slovenci in pol tudi zdaj v novi sezoni imamo kar neki datumi. Do novega leta zdaj se mi zdi, da je, ne vem, slabih 10. Odlično. Kar je tudi v redu, ja. A ste prebila že vijest otko? Ne, že, tam ne? Smo nekje ko z malimi otroci. A, lepo. Ja, ta je zdaj v enem letu toliko dobila, ko prej ona v dveh, treh, no. Zato, ker je korona ostavila, potem smo pa v, ne vem koliko, naslednjih dveh letih nabili še dobrih 20. Ko je bilo težko, ne, pač neki prek Zuma, neki. Potem je pa Perica naredil svojo predstavo, z Bogom korona, mi dva svojo in potem so itak bile te v spredju. Zdaj, ko je pa vse to v drugi sezoni, se pravi mali otroci ono, smo pa ono nazaj obudili. Mislim, se nismo nikoli zaključili z njo. Ampak smo jo spet dali na program, zato ker je škoda, da je ne bi vrteli, zato ker še ni izpeta, ampak sam deluje starejša, kot dejansko je. Se tisti je dobra predstava. Priporočam obe pogledati. Mislim, v bistvu nimaš težavo, aktualne so vedno. Ne? Ja, ja, aktualne to je res. So vedno. Ja, ja, tu ima Perica recimo z Bogom korona. Ja. Ja, ja, je malo tak, da so neki joki, ko grejo malo ven, ampak ja, Slovenic in pol je pa bolj brezčasna. Ja, super, super. Pa tudi ta mali otroci, veliki problemi, tudi. Ki je pa odnosi, ne? Odnosi palijo, stari. Ja, pa pač neka situacija, v kateri smo trenutno s Kuzmanom. Ne? Jaz manjši otrok, on večji otroc, tak da, tak se veš, ti kar se ti dogaja, najlažje govoriš. Ne? Vse to je stand-up, na ni? Ja, seveda, seveda, ampak da greš pa na odr to delati, ne? To je pa kapo dol. Ja, to je next level. Naslednji korak je to, ne? Naslednji korak. Ja, mislim. Pa vse to delamo, nekaj se ti naredi, ti pa pol to povemo, ne? Ja, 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 znaš to, ja, ja, vladam, nimam pojma. Rek, ti si bil povabljen, čak, mislim, da je Kuzman njemu osnovi idejo, da bi igral, ne, s Perico, pa je pa v njemu svoje predstav profesor Kuzman. Aj, Slovenci pol, ja. Ja, ona dva sta ustvarjala, pa sta potem tuhtala, kak bi to naredila, on je imel ful aktualno predstavo, profesor Kuzman mlajši, pa sta mene povabila, tak nekak, ja. Zanimivo, ne, se dobil priliko in se rekel, so vede, to, skočimo gor. Jaz se, nimaš kaj. Ja, ne, se to sva se že pogovarjali, koliko sem ok izkušen na odri, ampak stand-up je to, ne? Ja, stand-up, tam je tudi kar dosti granja, no. Tako da, pa ja, če taka neka ekipca, ko sta Uroš pa Perica, pokliče za nek projekt, ne študiraš ful velik, no.
Tak da, se veš, ko se neke priložnosti pojavi, zagrabiš, ne? Ja, ja. Tukaj smo imali zbodok, bo treba nekaj jutri posnet, ba je, ampak imamo open mic v Bulldog baru. To bo itak prišlo ven, tako da čez dva tedna bo spet open mic v Bulldog baru v četrtek. Kje je Bulldog bar? Dol na Koperski, na Viču. Aha, od dijaških domov pa malo še naprej. Od a ta zdaj plac? Ja, lastnik se je spolnil, da bi biti malo stand-upa, ker zanj je moj kolega rojsen dan, ja. Smo ga zarostali in valjda je to zapalil. Ne? Ja, ja, ja. Zdaj pa mislim, da bo tudi vsak stand-up zapalo, mo videli, ne? Ja, ja. Ker ja, ja. Ješ nova publika, je nikoli ne veš, pa tam so obrtniki, a to štekajo, kaj se jim da smejati. Ja, ja. A spošino slučajno, da stale srednja generacija bolj obiskuje open mic-e in nasploh stand-up komedijo, kot pa neka mlajši študente raj, recimo. Srednja generacija, kot ja. Pomeni? Kolik? Ja, to tam nek okrog 30-40. Aha. Več kot je, kakor ti otroc, no? Mislim, otroci, vse so odrasli, ne, ampak... Jaz bi rekel, da na predstave je malo drugačna publika, kot pa na open mic-e. Ne vem za kano, ampak je tako, recimo, ali pa ko se v nekem kraju, če je nek stand-up v neki gostilni ali pa v nekem študentskem klubu, pridejo drugačni ljudje kot pa da je v kulturnem domu. Ne vem, ali eni hočejo, da je to nekaj malo bolj izdelano, ali ko ne vem, da še to vedno ta slovenska fora, da ne, to mora biti, mora imeti uvod, jedro, zaključek, to mora vse tak stati, ne, ko stand-up, se veš, je malo nabetan, stand-up večer je, on bo o tem govoril, en bo malo povezval, pa je to super, to je lušno, ne, ampak nekateri pa rabijo tisto, ne, ko je bila fora predstave, kam je šlo, a je imelo, kako je bila poanta, ne, ja, ne vem, pri stand-upu, vse stand-up je poanta, ne, jih je več poant, ne vem, sem so vmes nekaj. Tukaj smo, pa recimo, ne, ker je to lešte tudi izobraževalne, da se Nova sam pogovarjala o tvojih izjemnih dosežkih. Izjemnih, to na je, začetki, treba podariti. Res. To so izjemni dosežki. Izjemni. Max je legenda. To pa je izjemni dosežek, no, da, evo si me hitar. To sem mislil, na začetku, ko komik začne, mečeš puf, joke. Ja. Ampak ko tebe poslušam, ima pa vse stari en lep lok, pa vice ti, tamle sem prav pri pevci gor, ki smo bili v škofjološkem pubi, ali kaj že, stari uder si izkoriščil, ali kaj, loka se smeje, kot je že tist, aj škofjološki pub. Loški pub. Škofjološka, super, prijeti gledat. Cel uder si izkoristil, stari, in dejansk si šel bolj v material, netar si igral, tudi nove forex jemo stari, so se tako zlivali eno v drugo, da je fucking perfektno. A ja, ne vem, dobro. Mislim, da je to načrtno delo, ali to samo zato, ker tukaj zdaj pa že kilometrina imaš s temi predstavami? Ne vem, zdaj si me dobil, kaj pa vem. Mislim, a je čist spontana rast, ali kaj? Ja, se, ne vem, se nastop človeka se skozi cajt spreminja, ne vem, pol tudi pri nekih novih forah si več upaš, malo več probaš biti bolj artikuliran, gledaš kakje ostale mojstre, ko tak, veš, ne vem, nekega Toša, veš, kak on to... Nazorno pokaže, ne, kako on to celo telo uporabi, kako se postavi, kako zagrabi neko situacijo, ne, veš tak. Pa se mi zdi to dober, ne. Ampak nič narobe za stand-upom tudi, ko pa nekdo stoji, ne, se lahko ja, nek ja. Močno tulp v tem, kar pove, da ni treba za neki skakati okoli, ampak ne vem, men pa mogoče tudi tako ustreza, da neki malo bolj krili, malo, ne vem. Odpiraš se. Spomnim se tudi, ko si začel delati tale tvoj vremenski bit. Tam se je že malo se nakazoval, ne? Po enem poleti sporšel v Činčina, še, ki je še delo. In tam si bil uno s telefonom, ne? Nis rabo brat, znal na pamet, ampak in pol bo vreme, ne? In pol, stari, si že jemo nekaj tega. Ampak ja. To zdaj stari je pa dejansko kukor gledališče, ki je gledal AGRFT, ne? Se pravi, a 10,000 ur bil na vodri, eh? Gledal. Ne, tis, ne, 10 let pa, ne. Zdaj bo 12 let, menda. Ducat. Ja, 20 smo začeli. 20 so bile tiste delavnice jeseni, tako da ja, 12 let še z tem ukvarjamo, brez neke večje, mislim, korona prekinitve, drugače pa ne, no. Ja, tako da nekaj je moglo bolj tudi biti, ne, neka kilometrina je prišla, ne. Ni pa to še nič proti nekom, ko je, ne vem, kako dolgo na odru. Recimo ja, Toš, neka... ne, Toš, ko se ga menil, ne, on je pa šolen igravc, pa še pa dodaš še kilometre zraven, ne. Ja, se...
Ja, pa njegova persona pa ima nekaj zapovedati. Ne samo, da zna nekaj zaigrati, ampak tudi ima nekaj zapovedati. Je res tak opazovalec družbe. Ne? Ja, več, ko stojiš na odru, verjetno je boljše. Ne? Pa da si še malo analitičen zram. No? Ja, ja. Ne, nize, ko se eno in isto tolčeš, ampak ne malo pogledaš, kako je zdaj treba boljš narediti ali pa slabše ali pa kope se. Čeprav eni bilo bolj, da grejo tudi dol z odra. Zanj se pa vseeno dobro slišal, stari, da bi nek perfektni nastop. Bova tem, off the record, no bo šifali, v glavni pridite na vse. Če je slab nastop, mi komike se tudi smijimo, ker se predstavljamo sebe gor, ali pa neki, ne, in pojedi v pizda. Ja, komike se doskrat smijimo nekomu, ko ima slab nastop, pa nič slabega v tem, ampak ker sami točno vemo, ko doživlja in vemo, da ni cool, in se režimo temo, no? To en med drugim ne zamerimo. Ne? Ne. Ampak ko točno vidiš, nekam je hotel priditi in mu ni ratalo in je smešno. Ne? To tako, da si, ne vem, tu probal nek trik z rolko, pa si padel. Ne? Ja. A veš, ampak vsem se to dogaja, to je normalno, če s to greš. Tako da ja, če boste sedeli kdaj s komiki, se boste smejali v vsakem primeru. Ja. Če je dobro ali pa slabo. Ja, the best. Ja, cool. Tole kamero bom pa mogel resetirati, ampak na pol ure moram še kaj resetirati. Aha, ok. Tuhto sem za tale podcast, da bi si nabavil prav kamero, ne? Da nijem pol s tem pol ure omejitve. Kako ste pa vi sprejeli odločitev, da ste nabavili opremo pol za snemati? Ste rekli, kurz, gremo all in, ste nabavili Alexe, Arije? Eh? Ja, Alexe smo šla kupiti. Ko je to za podcast, misliš? Ja. Ne, to smo kar nabrali, to kar imamo. A ja, imaš tako kamere, ki ti ležijo doma? Ja, pa se to vse vidiš, to je neka GoPro-ka, na GoPro-kah pa na telefonih je to. A ja? Ja. Ja, super, to pa nisem ne da. Pa ja, zato ko, mislim, vse kvaliteta videa tam, ne govorimo zdaj, da je dober, to je pač... Da se pogledati, ne? Ja, da se pogledati, ja, točno to, ne. Ker to je spet tista fora, veš, a se boš za klauz opremo ali se ne boš? Vse to imamo s staretom večno debato, veš, tak ne, to mora biti, on je ful bolj perfekcionist, ne, on bi ful rad bolj na višjem nivoju. Jaz tudi, ampak hkrati pa better se moraš... Better than the perfect, si bolj ja, ti, ne? Ja, ja, daj naredi, daj ven. Mislim, pa sploh v totih cajtih, se vidiš, kakaj TikToke, pa to snemajo, se to snemajo s krompirjem, pa dajo gor, ne? Pa tudi neki gre viralno, ali pa neki gre, zato ko to je... Videi na netu, pa ne govorim za podcaste, pa kaki drugi, pa tudi podcasti, to je v bistvu ribarjenje. Ne? Ribarjenje v kalnem. Ne vemo, ko bo zagrablo. Če nekdo reče, da ve, ko je viralno, da je nehaj. Ne? Ti misliš pa tak, da veš, ampak še vedno ne moreš ti serijsko delati viralnih videov. Lahko se ti poprečje, ogledov zvišuje, to ja. Ampak ne boš pa zdaj rekel, ta bo pa zdaj 100,000. Pah. Mogoče bo, mogoče ne bo. Evo, če se primerjamo s profesionalci, ne, tukaj govorim se za ljudeh, ko delajo reklame, stari, dobre vile se še kar vsi spomnimo. Ja. Kaj je bilo pa pred 2 tednom, stari, za en prašk ali pa vakne, to pa res nimam pojma. Ne? Ja. A več, ampak to so profesionalci, ko produkcija, scenarij, to na 100,000 koštajo tile videi. Ne? Ja. Pa ni viralen. Ne? Pa ni viralen. Pa pogledaj na YouTube ali pa na... Pa recimo na YouTube. Poglej, koliko video je, ko so ful kvalitetno narejeni. Ko veš, da je oprema koštala 10,000 jurjev. In je potem ful neki lepi šoti. Pa nekdo neki pove, pa gorda. Pa ima 217 ogledov. A veš, teh je ogromno. Ampak to so ponovadi videi, ko plača ena firma. Nek promo video, imamo budžet za ono in bomo dalj. In potem, če oni ne dajo no, denarja v YouTube, da to... Ja, da to potem reklama, sponzoriran video, pač ne bo to prišlo ne vem kam. Ne? Ja. Tak, da... Se pravi, ribarimo kalne pol s podcasti. No, jaz to še vedno delam iz izobraževalne namene, pa dokumentarne. Ne? Pa ne, hočem reči, da jaz sem še vedno zagovornik tega, da kvanti rodi kvali. Ne? Več, ko narediš, boljše vse skup pol tudi zgleda. In več, ko je nečesa na netu, ne govorim zdaj kar neki, ne? Ja. A to zdaj samo... Veš kaj, resetirati se na pol ure. Aha. In sva že nazaj. Sva že nazaj. Menjava baterije. Tako. Super ideja.
Pogovarjala sva se o nastopanju, zdaj vmes pa sva se dotaknila še malo drugih open micov. Ljudje, pete pogledat, če bate cajt, ker ja. Je fajn. Ja, itak, itak. Znači, ti imaš 12 let karijere, če ne bi bilo open micu, pa vse hudro. Ja, ne bi, mislim, tak se začne. Tak se začne. Pa še zdaj so open mic-i super stvar za bilo koga, ne? Mislim, tudi če nastopaš dlje cajta, nekje moraš sprobati. Si ti zbil v prulički že? Ne, nisem še bil. Ne, nisem še nastopal v prulički. Spršel pa pogledat penkrat pol. Ja, ja. No, a veš, zanj če bil Perica, recimo. Ok, sicer premalo ljudi, jaz ne vem, za kaj ne, ampak stari, kak biti je naredil? Kak biti je naredil? O rjav. A ja. Stari. Ti sem pa slišal prejšnjič v celo pol. Odlično je bilo, odlično ja, je bilo. Celo je tudi imel ta bit, ja, tak da... Ja, neki novega je probal, ne? Mislim, neki novega se mu je zgodilo. Ja. Tak, ja. In zna narediti, ne? Ja, itak, itak. To je mojsterstvo. Ampak ja, le, pač moramo trenirati, ne? In, a veš, ker, če doma pišeš stand-up, vse tep je smešen, ne? Ja. če ni je problem. Ampak pa, ko neseš pa ljudem, se morajo pa ljudje, pa spomneš, pa še eno dodaš noter. Recimo, ti, ko kar greš na okrog, zdaj pa imaš privatke, pa predstave, pa vse to, a še kaj dodajaš material, ali se držiš scenarija, Slovenec in pol, to je to, mali otroci, veliki problemi, to je to, ali še malo pančate v sprot? Mislim, ne, še kar držim v nega teksta, mislim, pri mali otroci ne moraš več dodajati, zato ker že, če je dobro vzdušje, to je predstava uro 45, In potem ni fajn, da še dodajaš, no, ko potem je že predolgo, pa ne delaš usluge, gliko, jaz sem prvo, pa potem Kuzman, jaz svoj stand-up prej naredim, pa potem že tak sem predolg, no. Tak, da bi bilo bolj celo kaj ven vzeti, ampak nakrat, ko imaš tist set, veš, ko stoji, ko greš iz tega, ko se počutiš sproščeno, potem tist govoriš in delaš sam na izvedbi. Ne delaš več toliko na tekstu, ne, pri nekih ponovitvah in se bolj čist prilagajaš. Probaš čim bolj prilagajati publiki, nekje, ko je več smeha, tam mogoče še kaj dodaš, ampak nekaj bistvenega, no, kako minuto, dve. Pri Slovenec in pol, pa zdaj le dolgo nismo igrali in zdaj, ko bomo spet igrala, itak ne bomo zdaj dodajala, bomo probala tist, kar je se spavnati in odigrati dober, ne. Zato, ker... To perica ne pozabiti puške. Ja, tako. The best. Spomnim se glih tale mali otroci, ki ste imeli predpremjero v desetki, čez dol od spolki Udriša, v Gigu, dokler je bil še ta plac. In potem, kakor je bila pa v City teatru, ne vem, kjer ponovito sem šel gledati, ampak tam na začetku. Stari tist je bilo pa kar lepa rast. Ja. Dodala ste ono plesno točko, tam, ko si podaja ta voziček, tist je bilo stari, to. Ja, tist... No, ti se zdaj spet predrugačen. Ne? To se vidi, kak recimo predstava raste oziroma se rahlo spreminja. Se ne za 180, ampak se pa spremeni malo. Ne? In ti potem vidiš, ko funkcionira, ko ne, aha, to zdaj brez veze. In potem nekje pol po nekih, ko pa sem kolikih ponovitvah, se pa pol zasidra pa reče, ok, to je to. Tako da ja, se spreminja, no, tako da tisti, ko je so videli predstavo na začetku, pa tisti, ko jo zdaj le grejo pogledati, je kar razlika, no. Neke stvari so odzete, neke so dodane, tako da jaz bi rekel, da kakih 20-30% predstave je drugačne, ko na začetku, ne. To, če ste že gledali, pete še enkrat. Recimo. Mislim, kako mu paše, ne, se vidi to zdaj. Ne, ampak je zanimiv tale naval slovenskih stand-up komikov na City Teater. Ana je res pošiljena, da očitno neki je tle, veš, ker trenutno kva, štir predstave so, ja. Kukaj je ta, veš, ljubljanski bazen v bistvu dela, ne? Ja, v City Teatru se dober počutimo, se imamo fajn, tak da ja, ne vem. Pa še Uroš First, kako pove, ne, kakor ima izkušnje. Ja, tudi seveda, mislim, vse se srečujemo bolj na kakih premjerah ali pa kje, ampak vseeno, ja, tudi on sigurno kaj doda. Kot človek z 800 ponovitvami ali koliko ima tistega jaškega človeka, on ti lahko poda čist neke druge izkušnje, ko jih mi še en cajt ne bomo imeli, oziroma z eno predstavo sigurno ne bomo imeli, no. Čeprav ti imaš zdaj z vsemi temi predstavami, a veš, ja, zdaj sem se spomnil, kontekst so se prej menila, ne, ko to pač delamo na dolgi rok, na zadnjih so se, je bilo spletno ali sva bila tamle, iz nule na milijon,
Ti imaš milijon ogledov na svojem YouTube kanalu. Ja. To. In je ratel iz nule na milijon v bistvu. Ne? Ja, ja. Ni bil to prvotno mišljeno. Ja, vem. Pač, cilja smo na evro, dobili smo ogleda. Ne? Tudi v redu. Le. Če bi bil Amerik stari, to bi želel od tega. Ja, ja, mislim, od milijona ogledov ne, ampak ja, monetizacija je neka stvar, ko v tujini, v angliško govorečih državah mogoče lažje priješ do nje, prek YouTube-a. Mislim, če pogledaš tako, da imaš milijon ogledov na dvomilijonskem narodu, predstavlja si, da to je Amerike 350 milijonov, da bi imel 170 milijonov, 175 milijonov ogledov. Stari, to so pa že resne cifre, ne? To se pa že malo, kaka, tamle, ko gledava tile jumbo plakate, kaka firma spolne pa reče, kot če bi bil pa ti naš obraz. Ja, tako reče. Tako Jože, ne, Rubežniku, recimo zdaj, da te dva so ga ponucali. Ja. Veš, improvizator, smešen, ja, cel življenje dela. Ja, pa se pribe, ne? Ja, pa se, mislim, to je skupek vsega, ne? Jaz ne bi rekel zdaj, da je to YouTube-a, ne? Neki se pojavljaš na TV-ju, neki se pojavljaš na odru, neki se pojavljaš na internetu, potem neka firma pograbi, ne? Mislim, pograbi in pašeš not v nek kontekst, ne? Zdaj pa ne vem, če je pa to, to je mozaik. Pač, tu modrost, je nilček, tam, modrost. Mislim, pri nas se mi zdi, pa se vse posod, ne? Se neko prepoznavnost ali pa si naklamfaš, ne? Ni zdaj težko samo en medij zahaklati pri nas, no? Pa da zdaj pa si sam... taki cajti so, no? Razdrobljeno je. Pa si tam, pa si tam, pa si tam, pa nekje te en vidi, tako druge pa se nabere. Pa ne govorim zdaj za sebe, da sem zdaj njega mega prepoznal, ampak ja, je pa boljše, ko je bilo 5 let nazaj, ali pa je boljše, ko je bilo 10 let nazaj. Logično. Zanj sva šla z Baltičem takole sred dneva na enko fk, tamle na Viču, in ena gospa je prekolesarila mim, se ustavila in rekla Baltiču, joj, vam moram sam povedati, vas pa tukaj rada gledam ob sobotah. Ja. A veš? Ona beseda tedna, ne? To, ja, magister Baltič, tisti je res dober. Ampak ne, tip se je profesionalno smeje, rekel hvala, hvala. Ja se. Ne? In je the best stari, a tebe tudi že ustavljajo, kje tete na cest? Pa ne tvoji mari povejati, ne, ampak... Tete niti ne, največ otroci, ne. Zato, ko tam na YouTube gledajo stare teste od Štarta iz Slovenija in to je neka bolj vsebina, ko so jo otroci bolj pograbili. In to, ja, no, to... Prejšnji sem tam nastopal na Jesenicah, tam od zuni nekje pa se ena, dva malčka, tak je bilo ob 6-7 zvečer, moglo biti kasneje, ampak smo neki šum v komunikaciji. Se ena, dva, ta mala neka najstnika se prepeljata s bicikli tam, počakata pred odrom, gledata, se zadere in, Aleš Novak, ok, hvala lepa, mislim. Vem, kdo sem, ja. Super, da si zdaj vsem povedal, kdo sem. Upal sem, da vejo že odprej. Pa sem rekel, odkot me pozna, ne, tak, a gledaš YouTube, ne, pa tak, ja, ja, ne, tak tisto, me poznaš z YouTube-a, on pa tak, skot pa, veš, za njega obstajam samo z YouTube-a, ne, veš, nekdo te pozna z TV-a, nekdo te pozna z stand-up odrov, tak da, vsak po svoje. Odlično, odlično. Ja. Pa dosti je pleca v Sloveniji, veš, ni ful zagužvan še, ni zasičen prostor. Ja, mislim, kje? V komediji, mislim, ne? V komediji, ja, imamo to srečo, da ni to zdaj nek tak trg, ko je zabasan totalno. Ne se, koliko je komiko? Par 10? Jaz smo cirka 80 ljudi v tem seznamu, kakor sem hotel z njimi narediti intervju. Ja, 80, kak bi rekel, aktivnih. Vsemi, ko se ukvarja, ja, tako, ja. Ja, pa tudi imaš njih par takih, ko so neaktivni. Tudi, že, ja. Tudi bi lahko rekel, da je njih 10, ko so neki nastopo, pa pol ne nastopajo več, ali pa so nehali, ali še bojo, ali ne vem, ko točno. Ja, pa ratajo rajteri celski. Ja, ampak če pa gledaš, kolik, če bi pa preštel, kolik nas je, ko se pa ukvarjamo samo s komedijo, pač da položnice plačuješ, tako, te pa domačne. Da plačuješ položnice, to jih je pa bistveno manj, ne? To je pa 20, recimo. No, evo, da se to v tem tak pravim. Pa govorim to vseeno, ukvarjanje s komedijo v širši obliki, ne? Da ne zdaj sam, da nastopaš, še delaš kaj, še kaj pišeš, še kaj na televiziji nastopaš, kako reklamo, kje posnameš, skočiš na kaga Abrahama, to govorim, ne, tak, v širšem smislu, ne zdaj sam, da bi, ne, jaz pa sam na odru, to je to, ne. Tega, ne vem,
je res malo pri nas. Ne? Ful dobar je Perica, da se je malo zbudil in šel celo na kamo delati med korono. Ja. Zdaj pa, kaj spet neč ne vidim. Da, ta se pa res izogiba malo kameram. Imam sam jaz ta občutek, ali je kaj na temu. To pa, ne vem, to moraš pa njega vprašati. Kak no, dobra je. Ideja, ga mu vprašam naslednjič. Ja, včeraj sem videl, da je dal ven nek video, da kandidira za predsednika. Aha, nek joke. Videl? Ne, ne. Ja, tak da se pojavlja tu pa tam. Ja, no, lepo, lepo. Ma ne, res ga imamo ratus, je, ja, veš, ki, ki je zanimiv človek. Ne? Kaj ga ne moreš imeti? Ja, sej, to je to. Poglej ga, ta je en tak človek, vse veš. Ali ti gre na živce, ali ga imaš rad, ali pa oboje. Ja. Ali pa oboje, the best. The best, the best. Sva kje pozabila, se pravi, umenila sva podcast, umenila sva Štarti Slovenija, umenila sva predstave, ja, umenila sva familijo. Kaj pa kaj z Land Roverjem, starja? Nepremičnina ali to kaj voziš? Trenutno je nepremičnina. Aha, se ne pravi standardno. Ni registriran. A še je, to? Ni registriran, je v garaži, čaka na boljše čase, treba se nekaj odločiti, kom z njim naredil, ali bi ga dal nekaj obnoviti, ali bi ga prodal, ali bi kaj. V glavnem, kom življenje je prišlo vmes. Življenje je prišlo vmes. Ja. Da zadnjih sem se pogovarjal, da sem imel neke ideje, da še en tišlersk podcast začel delati. Mislim, tišler, ne, ne sam tišlersk, pač to, no, naredi DIY, si sam. Ja, DIY, naredi si sam. Tudi življenje je prišlo vmes, ne? Ja. Lampes naredil, lampes naredil. Lampes naredil, še kaj, se, ne vem, no, preveč je vsega, ne moreš vse delati. Že to, kar delam, se mi zdi, da fokus trosim preširoko, če ga pa še bolje, pa ne gre. Pa bi rad delal to te stvari, ne to tako, da nije to brez veze, to so neki probo, pa ne gre. Ne, bi rad to delal, sam, ne vem, popovdne, če ne greš recimo na predstavo, si probaš biti s tamalim pa s familijo. Če greš na predstavo, priješ pozno večer domov, zjutro se tamali vstane, greš v pisarno, ne moreš biti tudi cel dan, toliko sem časih bil, ko sem bil, pač si skozi bil v pisarni delavnici. Ne vem, pol se še snema, če neka vdaja vleti, ko te Štarte Slovenije, tudi ne rečeš ne, logično, mi je tudi fajn projekt, moraš dati nečemu prednost in pol kurba ni cajta. Ja, zmanjka, ne? Ja, zmanjka cajta, če pa nočeš pa spet biti tist, ko boš pa zdaj skozi vsak moment porabil, ne, včas je pa tudi se fajn vsediti tule pa meniti. Pa magari je intervju, ne? Pa magari intervju. Ja, dober izgovor, se vsake vidimo, ne? Sem ja. Ljubjanga cajt. Pa ja. Rožce slikaš zdaj za Instagram, ne? Ni rožce, limona. Limona, no. Limona, posadil sem limono in zdaj si še moram poslikati, ne vsak dan, ampak takrat, ko prijem pisarno, raste to. Pa to je malo za zajebancijo. Dal sem neke koščice od limone, no, začeli so rasti, dal gor na Instagram, sem vprašal, fok, če bi to gledal, kak raste, odgovorilo 80%. Jo, veš, da je neka anketa, par 100 ljudi, ne? Sem rekel, pa dobro, popom pa devo, ne? Zajebancija. Odlično, odlično. Več o limoni seveda najdete na Instagramu Aleš Novak. Tako. Rast limone, to ljudje hočejo gledati, zgleda. Viš, to je internet, ko rečeš, da, a bi gledal, kak raste limona in folk reče, ja, jaz nujno, bi to gledal. Nujno, ne bi svojo posadil, ne. On bi gledal, kak moje raste, veš tak. Ali pa tudi mogoče svojo posadi, pa ga zanima, kak moje raste. A, da malo tekmuješ. Ja. Tako kot sosedi, kukar imajo kumare, pa paradajze, kuk ima pa tvoj kil. Ja, tako. Ne, veš kaj fora, prejšnjič mi je eden napisal, da oziroma enih par mesečev sem dobil, da jaz sem pa tudi posadil, pa nekaj raste, pa kak pa te pa bolj uspeva, pa to. Viš, to je pa dobra stran interneta. Če si enega prepričal, da je posadil limono ali pa papriko ali pa ne vem ko, se mi zdi, da si že naredil svoje, ker jaz sem tak posadil limono, zato ker sem videl nek timelapse, kak je neka paprika zrasla v 115 dneh. Prav, sadeš od tega, da je tiste semena posado, pa da si ne šel to osaditi, se mi zdi, pa nekaj je, ne? Odlično. Daj še ti, ko posadi neka. Jaz imam, veš, ko imam, mjeto imam od bivšega cimra, ki je ene tri let že ni več cimer, ja. pa mi še kar rase, ta plevel pač daš kamarkoli severno, ako imam bene svetlabe. Za cimra imam dva mango, tako, ker mu jih zalivam. Ja. Jaz ne vem, kaj kurba delo, stari, pri meni to zdaj vsekal ven.
na polno, no. Od cimre Petršil imam in pazi to, eno limonco tudi. No vidiš. Eno limonco. Kako dolgo že je? Tok, ampak je ena dve let stara severnoaka, ne res mjane svetlobe, tam neč nazrasa, ampak lepo pridno zalivaš, pa kdaj jak malo obrneš, da se preki sonci kako odboj dobi, ja, to je to. Malo treba presaditi večje, ne, da to lahko bolj zraste. Dosti velik, dosti, vse je dosti velik. Aha, pa zraste kakaj limona že gor? Ne, kaki. Čez koliko cajta to zraste? 3-4 leta. Ja, nekje sem probrali 3-4 leta. Čeprav starate jemo v Zagori citruse, tam pregaraš, te limonce, nikoli ni zrasle. Nikoli ni zrasle? Ja, ne. Samo to je Zagorje, stari, tam je bila tema, veš. Tam, se tisto, pravi, isto velik, na severno stran. Po moje, to je to. Po moje, to je to. Mo videli. Čeprav zdaj pa globalne segrevanje, stari, še malo pa bomo imeli, ne? Mango, banane, ni da ni. Ja, če bojo ful dobro limone uspevale pri nas, imamo drug večji problem. Ja. Ampak dobro, upimo vse, da je tale drž, ki prinesel tudi za podtalnico, da ni vse odteklo dol, ki posavo naprej, ne? Tako, ja. Da star najlepša ti hvala, vem, da imaš še dosti obveznosti. Ne, ni panike, se pravim, na tak lep dan je fajn iti ven, malo sedeti pa se meniti. Tako da, ja. Odlično. Se pravi, če imate cajt, pete pogledati predstavo, ki je blizu vas, tako ste po celi Sloveniji cel cajt. Ja, ja, City Teater. To, to. Pika si. Ja. Se mi zdi, da je. S-I-T-I, ne? Ni City, BTC City. Mesto. A ja, ne, City, ja, S-I-T-I. Ja. Kontra odlačne City Teater. Tako, ja, City Teater. Tam so datumi, kje s Kuzmanom nastopamo, ali pa Kuzman.si, on je tudi ful ažurn. Pa vse svoje predstave, mislim, poleg malih otrok še svoje nastope objavlja, tako da Kuzman.si tam tudi najdete. Jaz svoje spletne strani zaradi prej omenjenega pomankanja časa še nimam, če je to izgovor. Le, čak, pa kdo zna obzablikovati spletno stran, se mu pa lahko javte, pa bo dal za kak kufa, a ne? Ja. Se un hosting treba. Pa že imaš pa domeno, pa to, ne? To pa že imam leta. Odlično. Ker spletna stran, sam ni je še, vse ostalo pa je. Odlično. Plačuješ vsak let tistih 30-40 evrov? 15 evrov za domeno. Pa nekaj za hosting? Ne, spletne strani. Ja, tist tudi plačujem že. Ja, tudi. Si naloža, ne? Tako, podpiram spletne strežnike. To je to. Če to gledate prek interneta, internet obstaja sam zaradi njega. Tudi zaradi mene. The best. Instagram, Facebook, Twitter, ni da ni vse živa. Tako, ja. Najlepša ti, hvala, tester. Ja, hvala tebi za povabilo. Se vidimo naslednjič, pa na odrih. Se vidimo naslednjič, tako. Srečno. Ajde, čau.